Konkretne spremembe in cilje, kaj vse bomo dosegli in spremenili, si postavi kar veliko posameznikov, sploh ob pomembnih dogodkih, datumih. Največ odločitev, da bomo svoje življenje spremenili na boljše, sprejmemo ravno pred novim letom. Pri naključnih Mariborčanih smo preverili, katere cilje so si zadali in katere spremembe so si zaželeli pred vstopom v leto 2018. Da bom veliko bolj srečna, kot sem bila prejšnja leta. Ne vem, da sem boljša oseba. Da bi bolj zdravo jedla. Da mu bolj pridno, to pomeni, da manj alkohola pil. Ne vem, da si več s tistimi, ki jih imaš rad, pa take stvari. Kaj bi jaz ne spremenil? Spremenil bi, da ne bi bil toliko sam. Da bi imel družbo. Da bi bilo bolj veselo, kot je bilo v 17. Ja, da bomo bolj zdravo živeli. Nič, samo da bom zdrav, pa srečen, nič kaj drugega. Ocean imela boljša. Težava obljub je, da lahko na nje kaj hitro pozabimo. Večina ljudi novoletnih zaobljub sploh nikoli ne izpolni, približno tretjina tem preneha slediti že v prvih 2 tednih. Manj kot 10% ljudi dejansko izpolni, kar si zada. Ali se vprašani mimoidoči držijo svojih zaobljub ali so na nje že pozabili? Trudim se, ni mi pa še uspelo. V redu. Mislim fajn smo začeli novo leto. Je že padla. Ja, moram reči, da se kar poskusimo tega držati. Malo bolj smo doma, malo se relaksiramo, lepo. Mislim, smo nekaj naredili. Sem se en teden držala, ampak se še bom verjetno. Ženske se večinoma odločajo, da bodo zdravim načinom življenja začele jutri, v ponedeljek, naslednji mesec ali po novem letu. Več obiska, sploh po novem letu, beležijo tudi v športnih centrih. Že po prvem tednu, tako po novem letu, sem opazila velik porast, kar se tiče obiska na samih skupinskih vadbah in ne samo na določenju, ampak na vseh skupinskih vadbah, ki jih ponujamo v Powerfit centru, tako da ženske so se očitno, odločile, da bodo začele na polno izpolnjevati novoletne zaobljube, ki so si jih zadale v decembru, tako da so zelo pridne, jih moram pohvaliti in res pridno obiskujejo vadbe. Za kakršnokoli spremembo se odločimo, da bomo naredili, je pomembno, da imamo podporo in da vztrajamo na poti doseganja svojih ciljev. Redko katera je takšna, ki bi prišla sama na vado. Večinoma so to po parih, da pridejo s prijateljico in se mi zdi, da je ravno mogoče tista prijateljica zraven še dodatno motivatorka oziroma se skupaj spodbujata, da hodita, da vztrajata in ne moram reči, da še nobena ni obupala, da še kar naprej pridno hodijo. Tako da upamo tudi, da bo tako tudi ostalo. Kljub vsemu pa je veliko tudi takih, ki na obljube dane ob posebnih priložnostih ne dajo veliko. Pravzaprav ne, nisem si dala neke zaobljube, take konkretne, da bi jo imela za to leto. Ne, v bistvu ne verjamem v te stvari. Ne. Ne, samo želje imamo, da bi bili zdravi. Ne, nič posebnega. Nič, nobenih zaobljub. Nisem si nič nobene zaobljube dala. Nikoli tega nimam. Ne, ker se mi zdi, da se lahko čez celo leto spremembe dogajajo. Spremembe in napredki se ne zgodijo čez noč. Brez vztrajnosti, načrtovanja, uresničljivosti ciljev ter podpore je težje uspeti. Ne glede na to, ali smo si zadali kakšen cilj ali ne, je dobro, da smo na tisto, kar bi želeli spremeniti, popraviti ali izboljšati, pozorni vse dni v letu.